Imenovali smo novega predstavnika ustanovitelja v svetu zavoda Kranjskih vrtci. Kot veste, je bilo na začetku predvideno, da bo nadomestni predstavnik gospod Gorazd Copek, ker je iz stranke Več za Kranj, vendar smo se v stranki odločili, glede na to, da je gospod Franci Rozman, ravnatelj gimnazije, izkazal interes, da bi bil to on, smo se odločili, da je bolje, da damo prednost stroki in zato je včeraj mestni svet potrdil gospoda Rozmana kot predstavnika ustanovitelja v svetu zavoda Kranjski vrtci. Imenovali smo še nadomestnega predstavnika za komisije za kmetijstvo, to je gospa Alenka Benčina, in pa predstavnika v porodnišnici Kranj, to je gospod Viktor Mohorič, in v LEGO, torej v lokalni energetski agenciji Gorenjske, pa so novi trije predstavniki, ker je prejšnji mandat potekel, gospod Janez Jereb, gospod Peter Kreling pa gospod Luka Šink. Potem pa je bila naslednja točka, volilna opravila za volitve v državni svet. Najprej je mestni svet sprejel ugotovitveni sklep, da imamo letos v Kranju 12 elektorjev, potem je mestni svet potrdil kot kandidata magistra Igorja Velova, potem pa še potrdil listo 12 elektorjev. Razprava je bila kar dolga, na koncu pa je mestni svet to potrdil. Potem pa je bila točka odlok o koncesiji za gospodarske javne službe obdelave in prevzema določenih vrst komunalnih odpadkov. Tukaj smo zadevo zapeljali tako, ker je res odločitev, ki jo moramo sprejeti na dolgi rok, torej koncesijska pogodba bo trajala 10 let, da smo se z svetniki dogovorili, da bomo zadevo obravnavali, bili ste namreč dve pobudi, da bi točko umaknili. Predlagal sem, da zadevi obravnavamo, vendar o njih še ne glasujemo. Se mi je zdelo, da je bilo včeraj debata izjemno konstruktivna, da so vsa tista vprašanja, ki so se pojavila, torej ali je ta cena vzdržna na dolgi rok, ali so okoljevarstvena dovoljenja zagotovljena, ali ima mestna občina Kranj dovolj varovalk, da se ne bi tukaj upekla s ceno in tako naprej, da smo na to dolgo in široko razpravljali. Prisotna sta bila direktor komunale Kranj gospod Kocijančič in direktor Snage gospod Kramžar. In mislim, da so na večino vprašanj odgovorili. Izkazalo se je predvsem v tem kontekstu, da kar se strokovnih vprašanj tiče, ni bilo dilem, da je pa glavna zadeva, kako zagotoviti varnost, da bo mestna občina Kranj na dolgi rok res imela vzdržno ceno in strokovno obdelavo. Potem pa je bila še zadnja točka, torej nagrade in priznanja za leto 2017. Izpostavil bi samo toliko, da je mestni svet včeraj sprejel sklep, da bomo imeli za leto 2017 dva častna občana. Praviloma imamo enega, ampak na pobudo stranke SDS je mestni svet izglasoval sklep, da bosta dva člana in ta drugi častni občan je gospod Dušan Petrač.